Predsednik republike Borut Pahor je opravil posvetovanja z vodji poslanskih skupin o možnem kandidatu za mandatarja. Od njih je skušal izvedeti, ali v državnem zboru obstaja načelna podpora, da bi mandatarstvo zaupal Janezu Janši. Pahorju se zdi prav, da prvak relativne zmagovalke volitev prvi dobi priložnost za sestavo vlade. Kot prvi pa je pogovore začel vodja poslanske skupine SDS Danijel Krivec. Situacijo čim pregledala in kot sem rekel iz našega stališča nobenih sprememb, mi podpiramo našega predsednika, odprti smo pa za sodelovanje z vsemi, ki bi se poenotili tudi glede programskih izhodišč, ki smo jih že večkrat predstavili. Janša je sicer že napovedal, da se bo mandatarstvo odpovedal, če bo kdo drug mimo SDS izkazal zadostno podporo v državnem zboru. Ker pa se koalicijski pogovori šestih strank pod vodstvom Liste Marjana Šarca, s katerimi so začeli v petek in so potekali tudi čez vikend, če nadaljujejo, je vodja poslanske skupine LMŠ Brane Golubovič Pahorja na pogovoru prosil za odlog. Predvsem sem mu danes povedal, da v LMŠ nimamo problemov, če podeli mandat relativnemu zmagovalcu. Smo ga pa prosili, če lahko počaka s to svojo odločitvijo do petka in da v petek opravimo še en krog pogovorov in takrat bomo v LMŠ-ju vedeli bistveno več, kje smo s koalicijskimi pogajanji. Kot pa je v izjavi za medije po koncu srečanja pojasnil vodja poslanske skupine socialnih demokratov Matjaž Han, sta s Pahorjem izmenjala stališča in ugotovila, da položaj ni enostaven in da bo do kakršnekoli vlade prišlo relativno težko. Za oblikovanje vlade pa bo treba iti čez levi ali desni blok. Socialni demokrati imamo stališče, da seveda smo naklonjeni gospodu Marjanu Šarcu kot mandatarju, vendar smo v fazi, ko se pogovarjamo o pogodbi, o koalicijski pogodbi in je to za nas bistveno, katerem bomo dali, bom rekel, podelili mandat. Pahor in vodja poslanske skupine SMC Igor Zorčič sta govorila o dogajanju predvsem na ravni strank, ki želijo oblikovati neko bodočo koalicijo. Kot je Zorčič pojasnil, po oceni SMC obstaja kritična masa glasov poslanskih skupin, ki daje prednost Šarcu. Ni pa seznanjen s stališčem Nove Slovenije, ki se pogovarja tudi s predsednikom zmagovalne SDS Janezom Janšo. Sprašuje se, ali bo tudi Nova Slovenija zagotovila glasove Šarcu. Kot vam je znano, je stranka Modernega centra sprejela odločitev, da gre v levo-sredinsko koalicijo. Zdaj, če bo v takšni koaliciji tudi NSI, ocenjujem, da to za stranko ne bo nobena težava oziroma imamo mandat, da se pogajamo tudi v tej smeri. Za stranko Modernega centra je sicer sprejemljiva tudi koalicija stranko Levica, a je Zorčič opozoril, da jih tudi v tem primeru ne čaka nič manj dela pri usklajevanju programov. Glede možnosti, da bi vlado peterice strank brez Nove Slovenije v državnem zboru podpirala Levica, pa je Han odgovoril, da se zauzema za sestavo čiste vladne koalicije, kjer bodo vse stranke nosile isto odgovornost, člani vladne koalicije pa bodo zasedali posamezne resorje. A sestavljati koalicijo šestimi strankami je vsekakor neizmerno naporno, saj so med njimi leve stranke, ena desna in ena radikalno leva.